Takrat sem mogoče prvič razumela gospodove besede, da bo moje breme lahko, ker tiste bolečine sploh niso bile problem. V bistvu so bile nekako sladke bolečine, pa vse te bolela. Ne? Ste malo tisto? Doželi tisto? Ja, ne vem. Kakšen kristijan pa sem jaz, če nisem prebral svetega pisma od prve do zadnje črke. Z mano nekaj ni prosil, to je pa ja osnova. In sem se lotil, sem dobil en bralni načrt in sem prebral od prve do zadnje črke vse. Ko je Andrej prišel domov, mi še posode ni bilo težko pomivati, kar mi sicer je zoprno. Če ne verujemo v vstajenje, potem je naša vera prazna. Tako kot je Pavel zapisal, in to je dejstvo. Brez tega je vse brez smisla, s tem pa vse pa dobi smisel.